Pač, ja, ja, ja. Vem, da se vam zdaj zelo mudi, ampak bi vas pa prosil. Če ni tako zdaj zelo nujno, no, bi pa mogoče rajši jutri, smo ravno nekaj. Pa je kar nujno, moram reči, ne. Cel dan sem bil s Saro. Ja. Ne, in v njeni bližini in vse, kakor mi ona pač dovolila, ne. In potem, ker ona nekaj ni bila čist dobra, se mi zdi, da zdaj sem je ona tole še mene nalezla z nekim virusom, a kaj je zdaj, kaj, ne. Tako da jaz nisem v redu. Dobro, dobro. Kakšni so simptomi, no, da malo to pospešva? Začenši glavobol. Aha. Ja. Potem nenadne slabo... Slabosti. Slabosti, ja. Jako mi se to. Potem bolečine v trebuhu, to na me noter vse, kot da mi je... Tole, to, kot da mi je... Tole, jaz ne vem, kaj je, to jaz sem se malo pozanimal na internetnih forumih in zna biti ptičji hepatitis. A. Ja. A ste vi tudi malo bolj občutljivi, kot ponavadi? Ne! Kaj je občutljivi? Ja, jaz mislim, da vem, zakaj gre. Ne? Jaz mislim, da vas Sara ni nič nalezla z nobenim virusom. Jaz mislim, da ste vi prevzeli nase njen predmenstrualni sindrom. Kaj? To, kaj je ženska? Te ženske težave, ja. In rešitev je zelo preprosta. Uležite se v posteljo, pokrite čez glavo, vzemite termofor, si ga dajte takole na spodnji del trebuha, pol en malinov čaj, pa kak romantičen film, pa robčki, pa malo čokolade, ne. Pa pol začnite moške v svojem življenju, ker malo pošiljati tako sem, pa tja brez razloga, pa kričati na njih tako in pol vam bo boljš. Ne. Pa se zdaj, ko ste že rekli, ne, se mi zdi, da jaz se kar boljš počutil. No. Ja, se. Nimate teh ženskih težav. Kaj ste ženske, ne, doktor, nehte, no, ja. Ne, jaz malo to ujačati, ne. Mm-hmm. Malo te živi v to kret. Ja, ja, ja. Držte se, doktor, ne? Držte se. Ja. Aj, vivo. Ne, to je neka ženska spuca, kaj, vse si. Adio, macho. Adio.